Janez Janša je vzel vse niti v svoje roke. On je prepričan, da je najboljši strokovnjak za COVID v Sloveniji, da je najboljši strokovnjak za gospodarstvo v Sloveniji, da najbolj obvlada pravosodje in tako naprej. In bistvena razlika mora biti, da s to norostjo prekinemo in da se, tako kot v vseh normalnih in razvitih državah po Evropi, začne spoštovati inštitucije. Torej, treba je vrniti odločanje v roke tistih, ki v stvarih dejansko nekaj vejo in tako se bo tudi rešilo to, kar zdaj gledamo. Se pravi, vsak dan drugačne odločitve, vsak dan bolj zmedena navodila. Druga bistvena razlika, glede na zdajšnjo vlado, ki jo moramo narediti, pa je, da je treba pogledati tudi malo naprej. Letos je država porabila pod Janšo 4,2 milijardi evrov, kar je približno za 3T6 in v naslednjih dveh letih jih bo še dodatne 4. In ni vseeno, kaj se s tem denarjem počne. Letos s tem denarjem niso okrepili niti zdravstva tok, da bi bilo se pripravljeno z virusom soočiti in imamo zdravstvo trenutno na kolenih, po drugi strani imamo pa na mizi zakon, ki bi vrgel 780 milijonov evrov v neko nepotrebno orožje. Skratka, novo vlado rabimo tudi za to, da prioritete postavimo na pravo mesto.